72 je po tradiciji aprilska strokovna sreda posvečena temi, ki si jo za Mednarodni dan knjig za otroke in Evropska centra za mladinsko književnost in knjižničarstvo izbere za strokovni izziv. Letošnji izziv je praznovanje posvečeno poeziji in to z dvema dogodkoma, simpozijem in z... Imajo svoj križ, križem strmijo vame, svatje odvržejo riž, nihče ga s seboj ne vzame. Druge branje. Letos morda malo več branje poezije, sicer pa branje nasploh kakovostne mladinske književnosti. To je namreč cilj Mednarodne zveze za mladinsko književnost in z njo tudi sekcije, slovenske sekcije IBI, namreč spraviti otroke in kakovostno literaturo skupaj. Vse to ni še nič med mojimi mačjimi kmeti. Se je med lakoto vzdignil hud preplah in nemir, zato sem izdala ukaz, da naj, če hočejo preživeti, na njive čim prej posadijo kolumbo. Je po mojem mnenju temeljna poteza pesniškega modernizma odstop od sleherne nazornosti, s tem tudi razumljivosti in seveda predvsem enopomenskosti ali enotematskosti, tako imenovane tradicionalne poezije. Pesem se spreminja v, pod navednicami z metaforo rečeno, uganko, v nekaj, kar je pomensko povsem zabrisano, zato mar... Ne veš, ko sijejo oči, kot so sijale prejšnje dni, dečanica zloto še cvetu, kot so pricvetle. Se usta smejajo kot prit, zlato snimaj še z njih besed, potem ljubina časa bek, nič mam ni bil brz pomisli. Život je tak, rokerov... To, da vam poezija pušča odprt prostor, vaše lastne aktualizacije, vaše lastne medbesedilnosti ne ruši tega spontanega estetskega doživetja, kvečemu ga mogoče poglablje nadgrajuje. Se vi odločite, koliko vaše izkušnje boste v resnici želeli ugrajevati. A se lahko zdaj izalčimo abecedarijo samo po sebi, ne, se prav kot tako, kot celotno knjigo, razume kot nek, tako v narekovajih rečeno, priločnik razumevanja sveta ali pa odnosa bravca do sveta. Ne samo otroka, ne tudi odraslega, kot en upor pravzaprav proti enom takom spet vse bolj represivnem družbenem sistemu v tistem času. V bistvu recitiram, ne, se mi je pa pri nekaterih od njih, ne, zbudilo, ne, da sem jih šele potem, ko sem jih večkrat povedal, ne, sem dojel, mislim, sem jih dokončal, ne, sem našel njihov konec, ne. Tako da, recimo, se mi zdi to taka zanimiva in, mislim, tako, srečna reč, ne, ker včasih zelo dolgo rabiš, mislim. Recimo... Tako je tudi s poezijo. Naše navdušenje nad tem, nad vsem tem, kar nam ponuja poezija, ki v bistvu nas ustvarja, ker povezuje preteklost s prihodnostjo in nekako tisti trenutek, ko nas zagrabi, nas ustvarja. To navdušenje je potem tisto, ki ga moramo nekako znati prenesti našim otrokom. In to je tisto moje vodilo, kako zdaj otroku približati poezijo, da mu bo blizu, ali z literarno, teoretsko, literarno, zgodovinsko analizo, pa mu vse povedati, kaj vse pomeni in je pasiven poslušalec in ponavljalec tega, kar mu pač nekdo reče, ali pa je aktiven v svojem doživljanju, kaj on čuti, kako zaznava to.